Dobar dan, evo, doma smo 5. marca, ura je 12:40 minut. Ja sam do ovo pošto od policijske postaje Kranj. Zadeva, tukaj je datum, doma se je prišlo, ne? 5.3. In je vabilo. Ministrstvo za notranje zadeve, policija, policijska uprava Kranj. Vabilo osumljencu. Giri Kozjek. Ta pa ta, ne? Na podlagi 148. člena zakona o postopku, ne, vas vabimo, da se zglasite. 3.3. ob 18.15. Ja, le, zamudil sem rok, zato ker sem šele 5.3. dobil to pošto. V vlogi, ne, se pravi v Kranju, številka sobe 3, v vlogi osumljenke kaznivega dejanja, javno spodbujanje sovraštva, nasilja ali nestrpnosti po členu 297 skozi IKZ -NB. Da boste dali potrebne podatke o vaši objavi posnetka na portalu YouTube dne 21.9.2017. Obveščamo vas, da imate pravico do svobodne izbire zagovornika, ki je lahko navzroč pri zbiranju obvestil. Aha, oni zbirajo obvestila. Opozarjamo vas, da boste privedeni prisilno, če se ne boste odzvali na vabilo. Policist, kriminalist, Kristjan Vodopivec. V Kranju dne 12.2. Kriminalist Vodopivec bi prosil, če mi pošljete še enkrat vabilo, ker jaz sem šele danes pošto dobil, nisem mogel, ne, pač. Vam bom pa vse razložil, ne vem, kakšne težave imate, pravzaprav sploh ne vem, zakaj se gre. Tako da, prosim za še eno vabilo. Ne, zdaj vi meni tle nekaj prisilno me boste, to pač ne smete, ne, pač datum me ste zamišljali, sej. Se zgodi. Na živjo.